V treh dneh in večerih se je na odru zvrstilo več kot 200 nastopajočih, ansamblov in solistov. Rdeča nit festivala pa je bila vse dni harmonika. Preprosto naša glasba, harmonika, veselje, naša zgodovina, tradicija in kultura. In vse to želijo približati ljudem, pravi Težak, in jim pokazati, kaj vse zmore harmonika, naj bo diatonična, klavirska ali pa, kot novost, tablična harmonika. Pa vidjeli ste, ja sviram di parpla na harmonici, što je nezamislivo. Motore, sve se svira avion, ali to već baš mora se umjetnik biti. In umetniki zagotovo rastejo med mladimi harmonikarji, ki so se udeležili Melodijade, kvalifikacijskega prvenstva za harmonikarsko olimpijado, ki jo v okviru festivala harmonike leta 2016 načrtuje Težak. In želim tukaj tudi ponuditi nekaj takšnega, da privabim iz celega sveta najboljše harmonikarje v Slovenijo, v deželo harmonike. Načrti so torej veliki in prvi koraki velike zgodbe so storjeni. Kam to zgodbo umestiti v Sloveniji, ali je to primeren kraj, Bela krajina, je mogoče to kater drug kraj, zaenkrat težko odgovorim. Težak si seveda želi, da bi 1000 najboljših harmonikarjev sveta prišlo na harmonikarsko olimpijado v Belo krajino. Tako kot je iz Trzina prišel mladi virtuoz Simon Vrbec, absolutni prvak letošnje Melodijade, ki mu harmonika pomeni. Ja, pomeni mi velik, ker z njo lahko služam, lahko z njo si službo dobim karkol, lahko igram za vesele karkol. Težak se sicer zaveda, da tako velike zgodbe, kot je olimpijada, ne bo mogel uresničiti sam, a bo vztrajal. Taki entuzijasti, kot je Martin Težak, to so redki v Sloveniji, pa toliko naredijo kot velikani, bi rekel temu. Zato se festivalu v deželi harmonike obeta svetla prihodnost. So prepričani mnogi, tudi legendarni fantje z Praprotna.